Koalicija pravi, da gre za največji proračun v tej zgodovini države, ampak ta proračun v resnici ne naslavlja nobenega izmed perečih družbenih problemov in je v resnici točneje govoriti o tem, da gre za največjo izgubljeno priložnost. Manjka nam 10.000 stanovanj, obljubljenih je bilo 180 milijonov evrov, koliko je tega denarja v proračunu, še 4 milijone ne. Prav takšno število postelj manjka v domovih za starejše občane, pa je v proračunu sredstev za izgradnjo enega samega doma za starejše. Predvidena pa je bila tudi nadgradnja gorenjske železniške proge, ki je kar na lepem izletela iz proračuna in s tem se je izgubila tudi priložnost, da se končno slovenska prometna politika preusmeri iz ceste v tire. In ja, v Levici smo vložili amandmaje, ki te probleme vsaj delno odpravljajo. Jutri se bo o njih glasovalo in če bodo potrjeni, lahko proračun nekoliko manj obrnemo v smer blaginje, razvoja in investiranja, kar bi proračun sredi konjunkture zagotovo moral biti.